Mogoče ste že slišali za Graph Database oziroma za Neo4j, hipsters, brki, jej, November. Zakaj bi delali kaj za Graph Database? Oni pravijo, da zato, ker je natural. Zato, ker vse, kar lahko narišeš na tablo, je zelo simple spraviti v Graph Database. Način, kako dela, je zelo podoben temu, oziroma način, kako zapisujemo podatke noter, je zelo podoben temu, kako razmišljamo o podatkih. Če so relacijske narave, se pravi, kdo je s kom friend, kdo koga pozna, kaj rabeš, da prideš tam, kako prideš iz Ljubljane do Maribora, take stvari. Recimo, če imaš nek access control, se ful ne vidi, ampak recimo imaš neko šolo in rečeš, ok, če si ravnatelj, pa imaš dostop do vsega in pol ravnatelj menedžira tega userja, menedžira navadnega userja, ima dostop do vseh ravnateljev, medtem ko nek domači user pa nima, domači user pa lahko sam neke druge stvari in recimo na ta način Adobe Creative Cloud to uporablja, ker na zelo velik različnih načinov si ti lahko lastiš Photoshop, lahko si ga direktno lastiš, lahko imaš nek paket, ki vključuje ta Photoshop in zato, ker je ta njihov pricing tok butast in tok kompleksen, so naredili pač to v Graph Databaseu, ker je bilo pa to relativno enostavno popisati. Insurance Risk Analysis, za ravnance to uporabljajo, za način, kako, koliko ti recimo zdaj nastavit to tvojo provizijo, koliko boš ti plačati, ker če si imaš ta zavarovanje, pa on zavarovanje, pa če imaš pri nas bajto zavarovano, pa avto zavarovan, pa vse je pol recimo cnejš. Recimo georouting imaš tudi, kako pride, recimo Google Maps, to nek, ne Neo4j, ampak nek drug Graph Database uporablja, kako pride to z Ljubljane do Kranja, imaš vse ceste, ta cesta povezuje to ulico s to ulico, ta ulica povezuje to ulico s to ulico in pol vse veš in pol lahko narediš ta najhitrejši pot. In tudi veš za vsako, koliko je tam omejitev, pač pridemo tja. Kar je pa za nas najbolj uporabno, je pa social graph. Imaš nekoga, ki je recimo member meetupa, imaš nekoga, ki nekoga pozna in zdaj, če imaš tega človeka, ki pozna recimo mene, ki sem v tem meetupu, lahko ti temu rečeš, ok, daj mi vse njegove frende in v kjer meetupe hodijo in daj mu to suggesti. In na ta način je zelo enostavno dobiti suggestion ven. Kadarkoli imaš nekaj meni to meni, ali pa sploh, recimo, to je še relativno enostavno, če imaš pa dva nivoja, recimo, da hočeš frende od frendov, ali pa tako, kad dela LinkedIn, in frende od frendov od frendov, v tretjem kolenu, v četrtem kolenu, je pa to z relacijsko bazo rata zelo, zelo, zelo huge SQL, ki je neberljiv in počasen in vse. Facebook to uporablja za ta Facebook graph, ki je bila ful novost, kaj dve let nazaj, kaj lahko napišeš, ok, najti mi vse ljudi, ki so iz Ljubljane, ki lajkajo Ruby Meetup, ki so frendi od Miha in bo puf, vrgovan vse, ker spet bo šel po teh relacijah. Google Maps sem že rekel, kako priješ do Maribora. Yelp, recimo, ve, kjer so tvoji frendi in zaradi tega ti predlaga relevantne revive. Se pravi, ti bo predlagal gostilnik oziroma restauracijo, kjer so že šli tvoji frendi in so jih dobro ocenil spet z Graph Databasom. To je direkt iz Neo4j, on spis bil sajt. Full firm, recimo, kako sem rekel, Adobe uporablja za content management software, se pravi na ta način on vejo, kdo komu pa še, kako uporablja neki telecommunication, recimo full zanimivo je Deutsche Telekom, ki ima nek sistem, kako poveže social, pa kako ti recimo ocene naredijo. Več ljudi, več friendov, ki imaš več ljudi, ki so tvoji frendi, pa so tudi na Deutsche Telekom cnejši imaš račun in potem se ti to vse gre in oni to vse povezuje in dejansko uporabljajo Neo4j. Zdaj čisto en tak schoolbook example. Če imaš relacijsko tabelo, kjer imaš stranke in imaš akaunte in recimo hočeš povedati, ne vem, jaz imam odprt na tej banki ta račun, na Unibanki tretji račun, na četrti banki ta račun, ampak recimo lahko ima pa ta račun še nekdo drug, recimo moja žena dostop do tega računa. Se pravi, imaš meni to meni tabelo, akaunt ima lahko več lastnikov in lastnik ima lahko več akauntov in pač rabiš v relacijski tabeli vmes še eno tabelo. In na koncu imaš pol te tabelice, ki recimo narediš query na tej, ok, kjer je ta, narediš query na uni in pol se števaš in rata kompleksno, če hočeš zvedeti, kjer vse akaunte imaš in koliko je cene. In recimo v Graph Databaseu imaš pa node, se pravi imaš en node, ki je
pač Alice in imaš tri node, ki so accounti in pač ti rečeš, ok, ta on ta account, Alice on ta account, Alice on ta account. In on account ima lahko več ownerov, lahko bila tle še, ne vem, John, in bi imel tudi istiga ownerja, bi pač ownerov uno. In bi recimo, ko bi na unem accountu rekel, ok, daj mi njegove ownerje, bi šel nazaj po tem, kdo so vsi ownerji, ki kažejo na te, si bi rekel, Alice, daj mi vse tvoje accounte, bi šel vse puščice ven, ki ownajo te accounte. In zdaj pridemo do tega, kaj je graph database. Sestavljajo ga basically tri stvari. Nodi, to so te okrogle stvari, relationshipi, oziroma v nekih drugih graph database, ki se reče tudi edge, Neo4j je relationship, ki kaže v eno smer, lahko v obe smeri, recimo en primer v obe smeri je friend, recimo če sem jaz njegov friend, je tudi on moj friend, tako dela recimo Facebook, medtem, ker pri Twitterju, pa ti nekoga followaš, je pa enosmerno. Se pravi, ti followaš njega, ni nujno on tebe nazaj. Lahko tudi ni ponovno. In vsaka od teh stvari, in nodi in relationshipi, imajo lahko vaše property oziroma attribute. Ker pa konkretno Neo4j delajo zelo NoSQL. Se pravi, kakorkoli property, kakorkoli, sam piš gor. Ni nobene sheme, kakorkoli. Neo4j je open source, je na JVM-u napisan nekaj v Scali, nekaj v Javi, večina v Scali oziroma migrirajo, da bo v celoti v Scali. Je, saj oni tako pravijo, tudi kakor sem gledal, koliko je dokumentacije napisane, koliko je resursov, to je najbolj popularen graph database in pač je ta ACID compliance, cluster support, bla, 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 pač je ready for production. In jezik, ga uporabljajo, valjda ni SQL, zaradi tega, ker ne more biti, je pa SQL-like. In tudi ASCII-ish, kar bo se sliši neumen, ampak would make sense soon. Če imaš recimo SQL stavk, da rečeš, ok, daj mi iz oseb izber unga, ki ima nickname the dude, boš v cipherju rekel match person, ki ima nickname the dude, return first name. Več ali manj isto, sam malo drugačen se reče. Pač where je prej, pa returnat moraš eksplicitno zadevo, medtem, ko tam najprej selector zadevo, tle pa v bistvu returnaš skoraj isto, malo drugače. Če imaš neki, rečeš, ok, daj mi osebo, ki bowla, pa ima recimo nickname the dude, moraš spet, moraš delati zdaj joina, ne, moraš delati, ok, from person, join team, on person.teamid je team ID, zato da jih povešaš med sabo in zdaj SQL ve, ok, da sem joinil te dve tabele skup, in rečeš, ok, daj mi unga, ki ima the dude, pa bowling in ti povrnu eno vrstico. Medtem, ki v cipheru pa rečeš, ok, matching in person, ki ima povezavo in za tim, se pravi osebo, ki je v tem timu. In to mora biti, tle je pač relation, tle je ta SQRT-ish, da rečeš, ok, to je relation, reče se mu int, mora biti nickname, support mora biti bowling in returni mi first name pa team name. In nekaj, ki je recimo relativno težko oziroma skoraj nemogoče narediti v SQL, je najti mi vse connectione, ki jih ima the dude z vsemi ljudmi. Se pravi, ta zvezdica tle, ali lahko pridi, zviš, ko sem. Yes. Ta zvezdica tle, v bistvu pomeni, ali je to v prvem kolenu, ali v drugem kolenu, ali v tretjem kolenu, kakorkoli. Pač sled naprej vsem njegovim friendom in dokler so, jih dodaj noter. In friendom od friendov, in friendom od friendov, od friendov. In you're excited. Let's do a demo. Zdaj moram jaz to zamenjati, da se bom mogel skozi obračati. In bo annoying. This place. Get the windows. Arrangement, mirror space. Yeah, here we go. Is it okay with but mal. Even worse. Okay. Tle noter imam zdaj nek movie graph in recimo lahko rečem meči mi Toma, ki ima ime Hanks in mi returni Toma. In recimo, če mi zdaj play, bom dobil ven ta en krogec. In ki ima nekje, Jesus, kaj mi, čakaj, malo v minus. Why won't you work? Here you go. In imaš recimo zdaj tle gor, spet malo povečam. Rečeš, ok, to je Tom Hanks, ki je bil rojen leta 56. In to je to, pač zdaj imamo tle samo en node, ni nekaj baš zanimivo. Potem lahko rečemo, ok, daj mi, ne vem, 10 ljudi, spet isto,
relativno SQL-like, rečeš match people, ki morajo biti tipa person, se pravi, nodi se imajo lahko več tipov, lahko recimo v tem primeru imamo person, ki so igralci, ki so pisatelji in vse to, imamo pa tudi movie in imamo te stvari in rečemo, ok, da mi 10 ljudi in kam zdaj to, on dobo 10 ljudi relacijsko iš. Ok, to je pač nič toliko zelo tega, recimo, če hočeš, lahko delaš tudi neke simple ware, se pravi, ok, 90s so vsi filmi, ki so pač relisani kasneje od 90, pa pred 2000, pa return mi title, pa zdaj jih bo tle, ne vem. The Matrix, A Few Good Men, Stand By Me, ne, whatever. To je pač not that interesting. Stvari, ki jih lahko recimo pol malo bolj zanimivo delamo, rečemo, ok, daj mi vse filme, v kjerih je Tom Hanks igral. In bom rekel, ok, Tom je person, ki ima ime Tom Hanks in ime relational mora biti acted in vse, kar bom dobil ven, je Tom Hanks movies. To so čist arbitrarne stvari, to je samo variabla, ki jo tle pomenuješ, zato da lahko kasneje delaš stvari na ne. Se pravi, konkretno tle jo returnamo. In zdaj dobimo ven takle lep grafak. Tle na sredi je Tom Hanks, tle imamo Charlie Wilson's War, The Polar Express, A League of Their Own. Vsak ima nek malo title, release, tagline, ampak bi lahko še druge stvari dali gor. Ni treba, da so konkretno te, ni treba, da so samo te. In vsi imajo acted in relationship, ki ima gor recimo tudi roles, se pravi. Tle je v Castaway, je on igral Chuck Nolanda. To lahko premikam, pa tako malo skače. Brez veze, ampak je cool. Pa recimo v Joe vs. The Volcano je igral Joe Banks. Tako, ok, recimo semi interesting. Moving on. Gremo na rest. Daj mi returni vse soigralce od Tom Hanksa. Se pravi, bomo dal, spet imamo Tom Hanksa in mu rekel, on je igral v filmu in tle imamo zdaj ta SK Artiš. Puščica noter v film, se pravi, M smo mu rekel, čist nekaj mora biti, ni treba, da je bilo. In iz druge smeri, vsi, ki so igrali tudi v tem filmu, so njegovi soigralci. In zdaj mi pa returni njihova imena. Zdaj imamo dobro tle imena vseh ljudi, s kjerim je Tom Hanks zdaj igral. To je že ena taka stvar, ki jo SQL-u bi rabili en kakšen dan, da bi se stavili dober query, da bi to recimo tako lepo naredil. Ali pa recimo, ok, gremo naprej. Daj mi shortest path od Kevin Bacona do Meg Ryan. Sprav, kako, da sem jaz Kevin Bacon in da hočem poklicati Meg Ryan, kako bom najhitrej prišel do tja? In pač, puf, dobim ven. Ok, Meg Ryan je igrala v Top Gunu in Tom Cruise je igral v Top Gunu. Tom Cruise je igral tudi v A Few Good Men in Kevin Bacon je igral tudi v A Few Good Men. In zdaj lahko Kevin Bacon pokliče Tom Cruise in reče, ej, daj ti mi cifro od Meg Ryan in bo pač tako jih skonektal, ne? Zdaj pač, ok, this is all interesting and fun. In stvari, ki jih lahko delaš, je recimo tudi neka taka, daj mi vse ljudi, ki so v povezavi z Cloud Atlasom, da bomo dobili sploh ven, kdo je vse delal in imamo, tle imamo acted in, je recimo Jim Broadbent je igral, potem Tom Tykwer je direktor, producent je bil Stefan Arndt in recimo lahko rečemo, ok, daj mi recimo vse filme, v katerih je Stefan Arndt igral, bi lahko spet rekel, da mi pač ta je spet person, ne, in bi rekel match pač people oziroma pač to je sam tale Stefan, ki je mu ime Stefan Arndt in on rekel, ok, da mi vse povezave. In on rekel, ok, da to recimo so movie, čeprav ne vemo, če so, bomo videli, kaj vse je povezan, če imamo sploh kaj od njega. Pa dajmo že trnati samo. In ja, ok, on je samo Cloud Atlas delu, to je boring, nema kakšnega drugega najdete. Kevin Bacon. Kevin Bacon, ok.
Kaže sem, da? Ja, to je, evo, I'm gonna explain in a minute. Kaj to noče delati? Bacona, kaj imamo? Kevin Bacon, samo da vidimo, če imamo dovolj kaj pametnega. Ok, smo dobili tri, nema pol še return, če je Kevina. Ups, imamo še dek. K. Easier. In zdaj imamo dobili Kevina, ki je igral v Apollo 13, A Few Good Men, pa Frost Nixon. In ki si vprašal, zakaj imamo dve? Dve imamo zato, ker lahko rečemo tlele, ok, da mi relation, ni mi važno, kakšnega tipa je, lahko pa rečeš, ok, more biti acted in. In zdaj bo returnal samo one relation, ki so acted in. Ja, ja, to so čist user defined. Tlele, če pogledaš, ja, se vidi. Kaj? Ja, pač labele, ki jih imamo, so movie pa person. Lahko recimo jo pogledamo tudi vse ljudi, ki jih imamo. Rečeš pač person in dobiš tle, pač, ups, dobimo vse osebe. A ne? Zdaj pač, ok, v tem, tih balončki, ki jih imali brez veze, lahko jih pa tudi v tabelarični obliki vržem ven. In imamo pač, ok, Keanu Reeves, ki je bil takrat rojen, imamo Lawrence Fishburne, Hugo Weaving, ne vem, kakor lahko delaš vse, kar v SQL-u delaš, tem, da lahko pač še te razne povezave delaš. Pol so pa recimo te povezave, ki so pa lahko acted in direkt, konkretno tle, a ne, v tem primeru. To je čist, pomenuješ, kakor hočeš. Acted in, director, produced, recimo, hočemo vse producente. In bomo rekli, ok, smo dobili tle, veš, smo dobili vse, ki imajo relation produced, se pravi, Andy Wachowski ima relation produced v V4 Vendetta in pač to lahko gledamo na screw with me. Kaj to noče? Pič. Ja, ok. Imamo en tak fajn balonček za vozlan. Recimo, tudi le lahko vidiš, da je ta oseba konkretno, ok, da me zdaj zanima, kdo je. The Matrix Reloaded, film, ima pač, ok, je bil directed od Lena Wachowski, pa od še koga druga. Ampak recimo, kar sem hotel najdeti je, kakšna oseba, ki ima... Je ta? Ne, nima. Ja, recimo ta, ne? Ne, to je spet film. Oh, Jesus, I suck at this. Imaš lahko osebo, ki ima recimo druge stvari, ni treba, da je samo directed to ven. Čist, vsak note ima lahko karkol relationom ven in vsak relation je lahko iz kamarkol v kamarkol. To je pač moč grafa, se pravi, tle ni nobenih tipov in lahko ga kakorkoli pomenuješ iz enega v drugega. Recimo, jaz si lahko lastim projektor, lahko si lastim laptop, lahko si lastim, ne vem, podaljšek kakorkoli. Ni treba, da so izga tipa kakorkoli. Podaljšek ima recimo lahko pa še drug podaljšek ali pa laptop ima lahko programe gor. In vsaka ta stvar ima lahko kakorkoli teh nodov kakorkoli povezanih. Kako? Recimo? Recimo, lahko, ja, ne bi nič dubil, pametnega ga ven. Ja, pač najbolj to nalepno. Lahko bi. Ja, softwaresko je lahko pač na svoje strani reči, ampak sama baza pa ne, pač. Ja, mislim, načeloma nikoli ne delaš direkt. Relationi zginejo, vsi relationi nanga zginejo. Vsi ostali nodi pa ostanejo. Recimo, če bi zbrisal zdaj ta podaljšek, jaz bi ostal, sam podaljška ne bilo več, pa relationa, da jaz onam ta podaljšek ne bilo več. Se pravi, če bi rekel, ok, da mi vse relationi moje, tega ne bilo več. Ne? Se pravi, ta se je hkrati izgubil. Hočem najdeti kakšen cool example, ki sem mislil, da je tle še fajn. Pa, I guess, da ne. Ja, bom povedal, pa ne smem zdaj, ne smem on air. Ok, še, recimo ena čist taka arbitrarna stvar. Daj mi vse ljudi, ki so manj kot 4 korake stran od Kevin Bacona, ker oni so Hollywood. Pač to so ljudje, ki poznajo Bacona vsaj v 4 korakih. In ful folka. In če rečeš zdaj tle, ok, to smo dobro... To in recimo, da pa rečem, da okay, ta mora biti person.
Mom pa dobil zdaj Tom Cruise, Kelly McGree, Val Kimmel, pač kakorkoli. To so ljudje, ki so štiri relejte stran od, Kevin Bacona. Ampak mislim, point je tle, da, lahko čist karkoli arbitrarno povežeš med sabo in lahko delaš zelo, zelo zanimive stvari. Jaz sem s tem začel tako, en mesec sem daj, nazaj delati in najprej sem bil tako, to je kar neki. Pol pa tako, ker dejansko začneš take zanimive kvarje, recimo tle, kako sem rekel, da pač lahko rečemo, ok, daj mi vse svoje igralce od Tom Hanksa in greš čez vse filme, v katerih je Tom Hanks kadarkoli igral in pač posod poišče njegove svoje igralce. In to je pač ful zanimiv zgleda, če, kaj valjda nisem returnal. Rečem, ok, bom returnal Toma, pa movie, pa co-actorsa. In sem dobil, ok, nasred je zdaj Tom, ne? In on je igral v tem filmu, v tem filmu, v tem filmu in v tem so igrali še oni, pa so igrali še te, ne? Ali pa recimo, daj mi, evo, to se, ker sem se, kako se imenuje, directed? Produced. Recimo, daj mi vse, lahko bi bil še zmer co-actor sam pač, ne? Daj mi vse producente, s kjerimi Tom Hanks kadarkoli delal, ne? In sta v bistvu sam dva. Stefan Arndt pa Tom Hanks. Sta delal, ne, sorry, jaz sem to čist narobe kar naredil. Jaz sem zdaj rekel, daj mi vse producente. Ok, kaj sem zdaj sploh naredil? Ja, pač producente, ki so na filmu s Tom Hanksom. Ampak očitno je samo na Cloud Atlasu bil producent. Ja, je, vse je, to je čist tak, tok, da se malo začneš igrati s tem bazom, kad dobiš tle zraven, ker Neo4j, J stands for Java, kakor sem rekel, pač napisane v Javi Pascali in zelo lepo laufa tudi za Ruby oziroma Rails, in sploh, če imaš JRuby, če pa nimaš JRuby, mečkam počasneš, ampak good enough still. Ja, ok, recimo da sem povedal. Če bi dobil pač kakšen boljši ekzempel, bi se ga spomnil sam. To sem toliko nehiter delal. Anyway, questions? Konkretno za to, kar mi delamo, se pravi vse, kar je, tudi tako, kar sem bral, vse, kar je recimo do 3-4 koraka away, full fast. Ker greš pa prek tega, pa ne tako zelo. Je pa zelo tudi odvisen, koliko teh nodov imaš, se pravi, način, ki Cypher dela, je dela s traversalom. Se pravi, začne v nekem nodu in pač pol traversa ven, kjer so mu cool. Zdaj, če imaš ti teh začetnih nodov več, recimo, da rečeš, daj mi vse ljudi in pač njih pol svoje igralce, recimo, in gre pol od vseh ljudi morajo v film in vsega filma svoje igralce najdeti in vsak mu pač mečati, to je počasnejša. Ne? Če imaš pa ti samo en začetni nod, oziroma relativno malo začetnih nodov, gre pa zelo hiter naprej. Tudi, recimo, GPS jih že kdaj uporabljajo, ne? Na tok švah mašini, kakor je telefon relativno hiter vrže to. Ne uporabljajo ni O4J, ampak uporabljajo nek drug graph database. Ne? Tle recimo, ko postaviš to na produkcijo, ker imamo mi recimo dost velik placa in rama in procesora in vsega, it's very fast. Sploh, mislim, pod 4 milisekunde me vse vrne. Res, da nimam nekih full kompleksnih kvarjev, ne? Ampak tis, kar delam, ja. Lahko definiraš, kjer graph search algoritem bo uporabljal? Ja, za te shortest path, ja, imaš, mislim, da nekje 5 ali 6 različnih, jih ni O4J pozna, kaj lahko pa rečeš, na kakšen način gre skozi. Ampak se nisem poglabljal to, ker konkretno moj problem ne rešuje tega. Ne, v bistvu, način, kako dela od zadnje, nisem se še ful poglobil, se pravi, mislim, en mesec sem zdaj spok zvedel za to. Ne bi bili stvari shranjene nekje in pol bi bili samo pointeri in on vse te pointere pol nekako poveze. Za index uporablja Lucene, ki je ful fucking fast in še celo tako, da če ne definiraš indeksa, ga začne sam glede na to, kaj se mu zdi, da je. Spravo, če mu neče ne rečeš, da je indeks, po tisti stvari, ki boš največ iskal, se bo on enkrat odločil, ok, to je zdaj pa nek, čez en threshold, zdaj pa je zadnji naredil en indeks. In naredi zadnji indeks in kar naenkrat, no, wow, to pa zdaj dela hitro, se nisem nič naredil in tako, ja ne, sam je naredil indeks, ok.
Tako da, ja. Kako to skalabilno elastično nekaj? Kaj kako? Skalabilno elastično nekaj. No idea. Recimo, konkretno to stvar, ko imamo mi v produkciji, smo pa, ko smo enkrat postavili Neo4j, je tam stal in je, je zase inštanca in se ga v bistvu nismo dotikali, ker razen takrat, kad, kad delaš nek upgrade, ki pa sicer ga razvijajo kar, kar pogosto, ampak major update-i hodijo ven, kakor sem videl, tako na 2-3 mesece, tako da spet ni tak, taka velika stvar. Koliko je pa zares skalabilen, ne vem, mislim, uporablja kar neki firm to, za naš projekt je vse skupaj prišlo par giga, velika baza in sploh ni, ni problematičen. Ne vem pa, kako je to, kar res ful zraste, ampak se pravim, glede na to, da, da ful velikih firm uporablja gref za neki, ne uporabljajo Neo4j, najbolj imajo svoje razloge, toliko se še nisem poglobil, da bi vedel, kje so prednosti enega pred drugimi, ampak mislim, da je stvar kar scalable. Oni sploh pravijo, da ker, kadarkoli imaš kakšne relations, se pravi, da imaš neke frende, pa da, boš, da imaš idejo, da boš nekdaj delil friend of friend ali pa kaj taga, pač go this way, ker je, ker je faster, ker, ker enkrat začneš potovati, ker traversati po teh, je ful hitreš, kaj vse ostalo. Kako se pa definira relacija, kaj smo zdaj gledali samo za query, kako se definira relacija, koliko podatka našaš? Konkretno, recimo, jaz sem to delal z Rubijom, sem imel mehen težav zaradi tega, ker je napisan zelo active recordish. Ne bi bilo tako so narejen, da, da dejansko je drop-in, če imaš relse, in, in uporabljaš kot active record. Lahko samo rečeš, ta pozna tega in, in ta relation ima ta vmes, recimo. Lahko rečeš, ok, imaš, ne vem, people in rečeš, ok, ta je friend od tega in samo rečeš, ne vem, people, friends in daš noter, mislim, daš person, pika find neki, pika friend off in pol daš noter ta, ta, drug, ta drugega frienda in bo sam naredil relation. Ne, nima scheme. Mislim, lahko si, jaz recimo v tem primeru imam definirano schemo, ampak nimaš pa migracij. Se pravi, ko se ti odločaš, ok, še en field bom dodal, pač daš en field noter. Isto k, k Mongo. Če kdo delil z Mongo, tam same shit. S tem, da imaš lepa še relation. In, v veliki večini primerov se relational sploh ne bo šel delati kot class, boš sam rekel, ok, te dva sta povezana na nek način, ampak če pa hočeš imeti neki full podatkov gor, recimo, ki mi imamo še pač na, na relationih določene stvari, pa pol lahko naredi še en class relation in pol v bistvu tam umu poveš, ok, uporabi ta relation za to. Ne, prav Neo4j je Neo4j RB, pač Ruby, ki se sam gor nalima. Ja, njiho. In ga ful razvija. Res, mislim, jaz sem, sem najdel ene, en, mislim, in sestavljen je tako, da imaš Neo4j core, ki se direkt s cipherom pogovarja, ker recimo mu vržeš neki noter in pač konverta v cipher, recimo, da je to tako, kot kar nek database adapter, in pol je ta Neo4j RB, ki je pa nek tako, kot active record iš. Se pravi, se pol on pogovarja z onim naprej. In v obeh sem najdel neke mini bugje za konkretno naš primer, ker sem neki abuzal, v bistvu sem narobe delal, sem pol še le kasneje videl, ampak sem najdel nek bug in, in sem tam pač naredil pull request in so takoj merge noter, ful so aktivni, ful razvijajo. Tako res, tudi tud, developeri so ful odzivni, konkretno za Ruby so, so trije, ki so tam full time dejansko iz te firme. In vse res ful hitar delajo stvari. Če si videl na, na Ruby Toolboxu, če je manj komitov, pa tako, ne, ne, don't use that. Jaz sem očajno vprašanje. Ja. Kako če tvoj friend imejo iz pečanega? I'm friend. Nekaj si to unija, za eno. Ja, I'm friend. Ne, nimaš kaj misliti, kaj boš delati z vegetarijanci. Ja, no, bomo naprej ob pijači. Hvala, se itak že vsi.